teh izdelkov, iz teh materialov je ogromna paleta. In prihajajo zelo različne izdelke, ne vem, od smoči, od velikih kadi do malih stvari. In praktično v naših zbirnih centrih nimajo nekega posebnega ločenega zbiranja, ampak končajo med različnimi frakcijami ločeno zbranih odpadkov. In eni od teh so gradbeni odpadki, ja, drugi od teh so lahko poslovni odpadki in tretji od teh so recimo plastika. Ne, in praktično na vseh teh delih nekako mi zbiramo te odpadke in zbiramo jih pa posebej. Jaz sem prepričan in v bistvu verjamem v to, ker ravno to potrebujemo. Ne, mi kot izvajalci javne službe, ko zbiramo res široko, so neko paleto različnih izdelkov pa materialov, potrebujemo, bom rekel, nekako jasne, specificirane izhodišča in pa se tudi mi lahko v bistvu lažje prilagodimo in začnemo ločeno zbirati posamezno vrsto materiala, ki ima nek potencial za reciklažo, ponovno uporabo, ne, spravo za neko nadaljno ravnanje z njimi.